Igra besed je jezikovno-didaktična igra, ki je rezultat več projektov, ki jih je financiralo Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Za njeno vzdrževanje in nadaljni razvoj skrbi Center za jezikovne vire in tehnologije Univerze v Ljubljani, v sodelovanju z mednarodnim projektom Evropska leksikografska infrastruktura oziroma Eleksis, ki pokriva predvsem tuji jezični del. Igra besed je na voljo kot aplikacija za Android in iOS naprave. Igra besed temelji na podatkih iz dveh virov CJT, in sicer kolokacijskega slovarja sodobne slovenščine in slovarja sopomenk sodobne slovenščine. Pri opciji kolokacija igralec izbira med načinoma solo in tekmovanje. V solo načinu lahko tekmovalec igra po stopnjah od prve naprej, lahko pa izbere vajo in izbere poljubno stopnjo. Na primeru vaje bomo prikazali tri tipe igranja, ki jih najdemo v kolokacijah. Imenujejo se izberi, povleci in vtipkaj. Pri vsakem tipu igranja je naveden tudi podatek o slovnični strukturi oziroma besedni vrsti besede, ki jo igralec izbira. Tako torej izberemo vajo in poljubno stopnjo, recimo v našem primeru stopnjo 7. Na to lahko vidimo število iger, izberemo recimo igro številka 1, v kateri se skriva tip igranja izberi. Pri izberi igralec dobi tri pakete po tri besede, ki se pojavljajo skupaj s ponujeno iztočnico. Igralec mora vsakič izbrati najbolj tipično besedo. Ko opravi tri izbire, pa mora izbrane besede še razvrstiti od najbolj do najmanj tipične. Ko kliknemo na zaključi, se nam pokaže število točk od vseh možnih, ki smo jih dosegli. Pri povleci igralec izbira med dvema besedama, katerima mora vleči ponujene besede. Na voljo ima tudi tretjo možnost, in sicer koš, če se mu zdi, da ponujena beseda ne sodi k nobeni od besed. Pri vtipkaj pa mora igralec vtipkati tri zahtevane besede, potem pa prejme točke glede na to, kako visoko so te besede na referenčnem seznamu. Pomembno je poudariti, da se igralcu tudi pri vaji kažejo točke, ki pa ne veljajo za skupno točkovanje na lestvici. Za lestvico namreč veljajo le točke, pridobljene pri igranju zaporedno po stopnjah. Isti trije tipi igranja so tudi del tekmovalnega načina, ki se od solo načina razlikuje zgolj v tem, da se igralci v določenem časovnem obdobju pomerijo med sabo. Posledično so tudi igre časovno omejene. Podobno kot solo način, ima tudi tekmovalni način lestvico najboljših, tako za posamezne tipe igranja, kot za vse skupaj. Recimo pri tipu igranja povleci, tako kot pri solo načinu, vlečemo besede k zgornji ali spodnji ponujeni besedi ali v koš, razlika pa je v tem, da imamo pri tekmovalnem načinu 30 sekund časa, da dokončamo nalogo. V opciji sopomenke je na voljo samo solo način igranja, ki ima podobno kot pri kolokacijah možnost igranja zaporedno po stopnjah
ali pa izbiro poljubne stopnje privaja. Je pa pri sopomenkah samo en tip igranja. Igralec mora za vsako ponujeno besedo natipkati tri sopomenke. Igranje sopomenk bomo ponazorili na primeru glagola premagati. Če so vtipkane sopomenke na seznamu sopomenk v slovarju, igralec dobi zvezdico. Na koncu stopne, a ne v načinu vaja, se zvezdice pretvorijo v točke, ki štejejo rezultat igralca na skupni lestvici. Na koncu vsake igre je igralcu ponujena informacija o eni od sopomenk, ki je ni vtipkal, jo pa najdemo na seznamu sopomenk v slovarju. Opcija, ki se ponudi samo občasno, je tematski način, v katerem igralci tekmujejo v omejenem časovnem obdobju na določeno tematiko. Po vnaprej določenem času se razglasi zmagovalce, ki lahko dobijo tudi praktične nagrade.